V tem videu bom gasil letalo, rešil človeka, skočil v prepad, vozil tigra. Ja, šprica! Da pa me helikopter čaka. Jaz sem Roškar in danes bom prvič vojaški gasilec. Pozdrav, jaz sem Robert. Pozdravljen, Robert. Dobrodošel na letališče Cerklje ob Krki. A tole je kolega? Jaz sem Robert, me veseli. TVSO si bil v Vipavi, ne? Smo te videli. Temeljno vojaško usposabljanje. Ne morem. Ja, moram zdaj reči, da sem naredil. Spustili smo, ne? Kaj je bilo naporno? No, deva. Ja, jaz grem še domov danes. Tukaj le pri nas ne bomo imela tukaj vojaško, ne se ne bomo tukaj drli. Prosim, ker jaz ne morem tega še enkrat. No. Lej, tole bo tvoj sotekmovalec. Zdravo, jaz sem Robert. Zakaj pa rabim sotekmovalca? Ja, da bom videl, če si dosti dober, ne? Prisežen, da mi je dal najmlajšega zraven. 20 let starega, športnika, suhega, vitalnega. Kaj mi ne bi pokazal, kako se to sploh naredi? Cev vržeš, prtneš, priješ do te črte, prtneš in pa veš, kaj gasilci naredimo. Gasite? Zvignemo roko, ne? Zakaj? Da ti on odpre trojak. In glej, kaj smo tam naštimali, ti izcivaš. Oh my god, a to se čelno Anja Ramša? Ja, da moraš face zbit, ne? Ja, se bom zbil, ja. Smo pripravljeni? 3, 4, staj! Daj, Vsakomor, ki mene enkrat v življenju že videl pa slišal, pa pogledal tega mladička zdrav, ja pa vse smo vedeli, kaj bo ono. Ki je on ja, že? Pa če on je že, on je že na jesilica. Dobro, dobro, stari. Dobro. Jaz se moram malo vse, to je prepočasno, ne, ne, ne. Da, kaj moram zdaj narediti? E, pa ni treba tako elegantni teč. Ne, tako, gledam z glavo smo nič. Ajaj, glava, oh my god, glava! To. Mo, jaz sem zelo motilnik, stari. A tukaj je težek en človek? Joj. Čeprav je on verjetno že šel vmes domov eno kitico zalegnit, ne, med tem, ko je zdaj skončal, pa en užitek pa me na koncu čaka. Ja. Prisežem. Otikaš ne velikrat, a? Najbolj, veš, kaj je to smešno, ker je res. Na zadnje sem staknil pred pol leta. Kam, na kjero stran gre to? Ja. Kaj ne morete malo boljšega sistema si zmisliti, stari? Ti si tukaj, da si Einstein ali da si gasilc? Ja, odpri, odpri. Zbijo, ne? Danes ni fikala. Pa je dobila potiska. Tu imaš, majko! Evo, pa zapreš. Simbolično ponazarja moje življenje. Jaz sem tu vleko te ljudi, težek curek sem noter streljal in gume prestavljal. In on meni reče, a ja, veš kaj, nisi pripravljen formi, ti še zdaj moraš iti na fitness. Kdo se je spomnil, da rabite tle fitness? Pet dva, mejamo, mejamo. Dela se ekipno, gasilci. Skupinski duh krepijo, zato ker ti nisi sam, ko si vojaški gasilec. Kako sem jih preštel? A prosti, kaj si jih preštel? A ja, ne, jaz ne morem šteti tebi tega. Vama, veš, kaj jaz zdaj počibam. Kako ne moreš šteti? Oprosti, jaz povem, kaj ti govoriš, oprosti. Ja, štemi, 15 mi jih moraš preštet. Oh my god, ti ful preveč govoriš. Za takega malega človeka ekstremno veliko govoriš. Pri Anji Ramšek sem to tudi gotovo, da včasih mali ljudje ful presenetijo, kako nepredstavljivo glasni so. Poslušaj, Miha, jaz sem v službu čez cesto, pa grem z avtom. Pa se to je dobro. Jaz nič ne hodim. In jaz itak spoh ne vem točno, kje sem. In on mi skozi je nekaj hotel od mene. Za tebe se zgleda bolj ekipni šport, ja? In smo šli košarko. No, podaj mi, podaj, podaj. Ti mi jo čim manj podajaj. Nekaj. Vodi, roke. Si, veliki si. Če vi meni... Če ti nisi zmano. Ker problem žoga je, da vedno z ene strani prileti, nekam te vudre in nikoli ne veš, kam te vudre. To je najhujša košarka mojega življenja. Poslušajte me, kaj če bi reš metali na koš? Mečimo. Ajde, mečemo. Okej, zdaj pa imam dosti tega. Jaz sem 1,90 m, po nekaterih meritvah tudi 1,91 m. Vsi visoki ljudje ne znajo igrati košarke. Manco Špik praviš, da ono tudi košarke ne špila. To ti je pa obleka gasilska zdaj. Zdaj si naš lukec. Zdaj sem lukec? Ja. On je visok? Je visok. To so bile 3 telovadbe v enem jutru. To so bile točno 3 telovadbe več, kot sem 7 let umel telovadbe. Vidim, da sedijo v učilnici. Okej, to mi znamo zdaj vsej sedeli. In jaz sem tam le na mizi nekaj časa poslušal, pač nekaj razlago, vse ni bilo toliko nezanimivo. In potem sem rekel, čista malo bom zakinkal. Alarm! Kaj, halo?
smemo, alarm! Kaj delamo? Še ne vem, kaj delamo. Kaj pa je? Kaj moram, kaj kam? Ne morem. Pogledam dol tisto lukno. Ja, ne, ni šans, ne grem. Jaz ne bom skočil tu dol. Jaz se ubijem. Oh my god, čil sem. Pa fanti, koga se čaka? Tebe. Ajde, Lukec, oblece, gremo. Takrat, ne, so se pa vsi samo še drli. Pa kaj sem ti mama? Pa kaj sem ti mama, da te učim? Prisežem. Pa jaz sem ti res mama. Ne? Kam gremo? Ja, gasit požar, ne, vse smo se na vaji menili, sam si spal vmes. Oh my god! Tako moram kje držati? Pa to tu drugače ful lesi. Omega, tu je letalo, gori. Ajde, dajmo. Bi ven trud, ko dajo še nek nahrbtnik, očitno bila to neka kisikova bomba. Ne morem dihati. Če ne morem dihati. Potegni! Dihaj, ne? Dihaj! Tu dosti stvari naenkrat, ki si govorite. Ej, vaja, zdaj ostalo ne pogasil, ne? Zakaj mi daš tu stvari gor? Kako se mi to kaj kardi, to je požar? Mislim, po mojem je malo panika zagrabila. Ja, kaj ne zdaj? Se mi smo zabelen! To tako, gasne, ne? Ne narediš samo špric, pa on naredi ps, tako sveča. Očitno to kar gori. Jaz sem najslabši gasilec v Sloveniji. Jaz se moram ena piska podati. Kam? Daj si zdaj predstavljaj, da cela hiša gori. Jaz si to spoh ne morem? Kak to spoh pogasijo? Ajde, gremo! Tam se derejo name, noter stopi in na desne strani, ko pogledam gor letalo, leži ta pilot od letala ranjen. Jaz da vas tam zato gasila. Krat nisem več vedel, da mi snemamo video Roška prvič, ampak krat se mi je zdelo, da sem jaz vojaški gasilec, ki rešuje nekoga, ki gori. Jaz se moram. Meni je tako vroče, jaz se moram. Ej, hitro, ka bom umaril. To je najbolj absurdna stvar mojega življenja, predvsem. Ej, tako hitro! Pa sem je bil pripet, pa di staraj naprej. Si vredo, Robert? Si vredo? Ne, niti malo. Kar dihaj. Ker bo dobro panič na ta. Dobar? Ne. Nisi? Ne. Maj se izdihi. Ovo so hotla. Ful preveč od mene. Jaz sem novinc. Pa boš probal za nagrado pelati naš avto. Tega tankerja na kopnem, no? Jaz sem vam rekel kar tanker, čeprav res nisi po moje ime, po neki živali. Tiger! Ove, ga to kar leti! Zvratnem ga, sploh ne vidim konca! Jaz si ful ne moram predstavljati, kak ta panter gre v krožno križišče. Ja, jaz bi šel kar ravno čez krožno križišče. In potem, če bi mi tam ena marička mahala, zakaj sem zapelil čez te hijacinte, ko jih ima posajene na sredini krožnega, bi rekel, gospod, oprostite, ampak gori. Da mlač pa, spricno! Jaz bi spricno! O, probala, sam tole tipko pritisni. Oh my god, ja špricam! Dolg že nisem šprical! Mogoče jaz nisem glih za ta poklic, ampak bi pa sem pa pripričan, da mnogi drugi pa so. Ja. Zdaj bi pa po mojem pripovedovanju že mislil, da je bilo konc. Aha, jebi ga ni bilo. Ne, ja fakt dva tankerja sta me pošpricala. Ali kaj sta ta panterja prica? E, bravo, zdaj si pa gasilc. Pa dej s***i! Pejce problem, tuta. Bi pa rad sam nekaj povedal. Jaz nisem za to, ne? To je še otrokom jasno, ko bojo videli ta video. To ni dobene dileme, ampak mnogi so. Pa ful bi bilo fajn, če bi še kdo to naredil, pa ne vem, koliko so plačani. Premalo so plačani. Drugač pa je do ene sekunde ti ni dolg čas, pač res, pač ta služba je odgovorna, pa krati prav filmska, stari. Cel ta teren zgleda ko Top Gun, stari, letala, Top Gun. Da ti za celim tem arzenalom stvari na sebi rešuje življenja. Wow, ljudje si to čisto drugače predstavljajo. To je pol odgovorno pa resno delo.